Junaki tretjega nadstropja so otroci in mladostniki, ki so se ali se še zdravijo na hemato-onkološkem oddelku tretjega nadstropja pediatrične klinike v Ljubljani. Tisti, ki so se oziroma se še borijo s hudimi krvnimi boleznimi in različnimi raki. Obenem so to otroci, ki si želijo biti enaki, si želijo teči in s tem pomagati svojim naslednikom pri premagovanju teh bolezni z upanjem in pozitivnostjo. Tako so se z navdušenjem udeležili prvega teka junakov tretjega nadstropja v Škofji Loki. To je bil prvi tek v Sloveniji, na katerem so sodelovali otroci, oboleli z rakom in krvnimi boleznimi. Moji dragi junaki tretjega nadstropja, starši, podporniki, navijači in vsi obiskovalci Škofje Loke, ki so daleč, lepo pozdravljeni v naše mesto. Lepo je biti župan mesta, ki je živahno, pisano, barvito, razigrano, pa hkrati solidarno. Verjamem, da to sporočilo nosi tudi naša najpomembnejša športna prireditev, tek 400, ki jo je letos obogatil tudi tek junakov tretjega nadstropja. Tekmovalce, zbralo se je 60 otrok starih od 2 do 10 let, skupaj pa kar 500 udeležencev, je z obiskom počastil predsednik države Borut Pahor. Rad bi vam povedal, da sem vedno užival, ko sem vas obiskal v tretjem nadstropju in dobil iz vašega junaštva navdih tudi za moje ravnanje. Rad bi čestital staršem, rad bi čestital organizatorjem, ki so se na ta način odločili, da mlade junake popeljejo ven. Pobudo za druženje otrok zunaj bolnišnice sta izrazila zakonca Čarman. Midva z možem 20 let obiskujeva otroke na hemato-onkološkem oddelku z obiskom Miklavža in nekako se nama je zdel, da bi otrokom ponudila še kaj poleg miklavževanja v bolnici, druženje izven bolnice, da se otroci spoznajo, da se vidi, kaj je v pol leta se zgodilo z njimi, predvsem pa, da dobijo en dan, ko se jim bo veliko ploskal. In to smo danes videli. Če želiš pomagati, ne potrebuješ slabe osebne izkušnje. Na vprašanje o tem, ali se je tudi sama ali kdo od njenih bližnjih soočal z rakom, odgovarja Čarmanova. Namen teka je bil zgolj ta, da bi se otroci imeli lepo, poudarja. Da so veseli, da se smejejo, da se imajo lepo, da želijo, če bo še. Nič drugega, nobene filozofije. Mi jo tudi ne imenujemo bolniki, ampak junaki, ker vsi so res junaki. Tretji člen ekipe, pobudnica teka, ki jih je povezala s starši bolnih otrok, je bila Urška Kolenc, katerih hčerka Ema je lani septembra izgubila boj za življenje. Ema je zbolela pri letu in 4 mesecih in po enem letu, se pravi pri 2 letih in 4 mesecih, nas je zapustila po težki obliki možganskega tumorja. Prestala je operacijo, kemoterapije, transplantacijo matičnih celic, pa tudi v Trentu smo bili v Italiji na protonskem obsevanju. Kazala je dobre znake, ampak žal se je bolezen ponovila in glede na prvoten tumor smo se odločili, da je matrala z dodatnimi zdravili ne bomo in smo jo pustili lepe 3 mesece. Med temi 3 meseci smo se tudi lani udeležili teka 4 mostov. Je tekla vrčevski tek s katetrčkom in to je bilo meni tudi malo, če je ona zmogla teči tole s katetrom in v bistvu obsojena na smrt, pol bom jaz tudi, kot da jaz tudi na nočno tečem. Kot dodaja, so bolni otroci bolj kot ne izolirani od drugih. V Škofji Loki ni bilo tako. Tlele smo jih pa zdaj zbezali ven. Večina je že ozdravljenih, prišli so tudi nekateri, ki se še borijo, so si lepo nadeli maske, virusa se tudi zunaj bojimo. Ampak to, no, da so tudi zdravnike videli brez hal, v civilu, mame smo se smejale, ni bilo neke skrbi, ki je vedno prisotna pri tej, a ne. Pogovarjali smo se z malo Nijo. Kako je bilo? Vidu. A je bilo težko? Ne. A ste bili vsi danes junaki, ki ste tekli? Ja. Vas je bilo veliko otrok, ne? Ja. Na teku smo med drugimi spremljali družino Lah iz Novega mesta. Si uživala? Ja. Kaj ti je bilo najbolj všeč tukaj danes? Da smo tekli. Pa da se družite, pa tako? Ja. Pa s celo družino si prišla, ne?
je. Izkušnja je težka, za nami je na srečo že končana. Tako da je prav fajn, da smo zdravniki s sestrami tukaj, ne v pediatrični. Zbolela je za leukemijo, preživeli smo težke čase, ampak so za nami, tako da sem vesela, da je konec vsega. Starši je tekel tudi Anej, ki je bil še pred letom dni na tretjem nadstropju klinike. Prišli so iz Gorenjih Skopic v brežiški občini. Kako je bilo teči? Dobro. Je bilo težko? Ja. A si bil vesel, da si tekel? Ja. Ja? Boš še prišel? Njegova starša sta tek doživljala precej čustveno. Smo se spomnili vsega, kar smo doživeli. Zdaj za enkrat je dobro. Drugač pa druženje je pa kar v redu. O podpori domačih in zdravstvenega osebja jim je uspelo premagati raka jeter, pravi. Življenje ob bolnem otroku se 100% spremeni, pravi Anejeva mamica. Na življenje začneš čist drugače gledati. Ne? Nažalost te mora neka taka izkušnja spraviti malo k pameti, da začneš gledati drugače, ceniš te stvari. Danes je polno čustev, ampak tole pa odraža čisto vse ostalo. Je zelo naporno leto, ampak letos 2018 smo pa štartali vsi kot prava štirčlanska družina in se trudimo naprej. V tek junakov tretjega nadstropja je bila, kot rečeno, močno vpeta tudi ekipa oddelka hemato-onkologije pediatrične klinike. Tekli so tako zdravniki osebje kot prostovoljci, ki pomagajo družinam napotenim na zdravljenje v italijanski Trento. Zdravimo približno 70 otrok z novo odkrito rakavo boleznijo. Večina zdravljenj je dolgotrajnih, a ne? Zdaj, lahko je to od nekaj mesecev, pa tudi do leta ali več. A ne? Otroci prihajajo in odhajajo z oddelka, torej ne bivajo ves ta čas v bolnišnici, pa vendar so v tem obdobju veliko v bolnici. Zato so vsaki takšni izhodi več kot dobrodošli. Ker so želeli prireditelji za otroke pripraviti nepozaben športni dan, so k sodelovanju povabili Olimpijski komite Slovenije, ki je na dogodek pripeljal slovenske olimpijce. Z malimi junaki so med drugimi tekli Miro Cerar, Sašo Bertoncel, Tadeja Brankovič, Jure Franko, Peter Prevc, Raša Sraka, Damjan Fras in Ana Marija Lampič. Prišla je tudi močna dolenjska tekaška delegacija. Združili smo, bi rekel, neko svojo prepoznavnost, da smo namenili pozornost tem mladim otrokom, ki so res šli čez težke trenutke, tako da jaz upam, da bo takih dogodkov še več in sem zelo vesel, da sem se udeležil tega. Po svetu, dodaja, je zbiranje sredstev z dobrodelnimi teki že stalna praksa, ki bi jo bilo pri nas dobro nadgraditi. Vsekakor je kombinacija dobrodelnost, šport, zdravo življenje prava, je prepričan Kobe. Te otroci vejo, da je v bistvu zdravo življenje tisto, ki bo ohranilo pri moči in zavedanje tega zdravega načina življenja in gibanja je zelo pomembno in prav je, da imajo taki mali otroci športnike za idole in da se zgledujejo po njih. Vse to so njihove idoli. Oni so več ali manj skozi v postli in šport je neka taka vez. To bi pa tudi mogoče jaz zmogel. Ne? Ko bom zdrav, bom pa to tudi jaz zmogel. Škofjeločani in obiskovalci od drugod so množično podprli dogodek, ki jih ni pustil ravnodušne. Moram reči, da je bilo res ganljivo. Zmaka besed, lepo. Čim več takih dogodkov. Ja, res, ja. Danes je Luka pokala po šivih same pozitivno energijo in jaz sem bila res ponosna, da sem lahko bila del tega. Malo mogoče tudi podoživiš kakorkoli že svojo bolezen. V naši družini se nas je kar dvakrat dotaknila, tako da želim vsem tem otrokom, da izplavajo iz tega res, res čim hitreje in čim najbolje. Nekateri so se s pobudnico teka Valerijo Čarman povezali kar prek družbenih omrežij, se z njo srečali v živo in navezali prijateljstvo. Ko je ona meni prvič povedala, kaj ima v načrtu, sem bila takoj za to, ker jaz imam izredno rada otroke in posebno tiste, ki nekoga rabijo. Jaz sem potem začela tudi sama premišljati, kaj bi jaz, kako bi jaz lahko pomagala in sem
se je spomnila, da je rekla, to je tudi za otroke, ki so zvezdice. Pa sem si mislila, mogoče bi bilo pa to v redu, če mi pošljemo nekaj balončkov njim gor. In sem tiste balončke preskrbela. Otroci so se po teku zabavali še z Rebeko Dremelj. Na ta sončen dan v Škofji Loki je bilo v ospredju druženje otrok in družin, a je imela prireditev tudi dobrodelni značaj. So pa tudi na društvu teh štirih mostov odprli račun in tja zbiramo donacije. Nabrali se jih je kar lepo število. To bomo pa pol poklonili, vse, kar se bo namrali hemato-onkološkemu oddelku. Smo že zmenjeni, da bomo kupili določene mašine, tehtnico, infuzijsko črpalko, tako da bodo dejansko junaki tudi dobili nekaj od tega, ne samo tek, ampak še neke materialne stvari, ki so nujno potrebne. Da bodo lahko malčki dobili vso potrebno pomoč. Vsekakor pa velja, pravi mamica, ki nam je zaupala svojo izkušnjo in z mnenjem katere bi se verjetno strinjala večina obiskovalcev ob tekaški progi. Da so močni borci, da se je vredno boriti za mrskej, še posebej, če ti je pa otrok bolan. Za projekt Tek junakov tretjega nadstropja sta Valerija in Ivo Čarman prejela medijsko nagrado Žaromet za družbeno odgovorni projekt. Na prireditvi smo sicer opazili tudi stojnico, na kateri so upisovali mimoidoče v register Slovenija Donor, s čimer lahko pomagamo bolnikom s krvnimi raki. Današnji dan je z upisom zelo uspešen, se pozna tudi dejstvo, da v bistvu so tukaj tekli tudi bolniki s krvnimi raki, tako imenovani junaki tretjega nadstropja. To pa pomeni, da je pomembno, da je število upisanih zaradi tega, ker je zelo mehna verjetnost, da je nekdo potencialno dober darovalec. Samo ni 0,3% verjetnost, da bomo nekoč lahko dobarovali. Gre za projekt, ki ga izvaja Novomeška fakulteta za ekonomijo in informatiko.